Alleluja! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Urnes ljubi je boj dešil. Skomir, oni žurnalist za zavabas. Ovalca ki vam če vejo ljuvan. Ej naša planirava gnagi, ork sok izrv. Nu, ti ste sedil za boj. Osti trahi mezu, ar je jak snimo za nabas. Skomir, eno di ledimec. A skomir, zi ne bima sej. Aj, viš. Urnes ljubi je boj dešil. Skomir, oni žurnalist za zavabas. Ovalca ki vam če vejo ljuvan. Ej naša planirava gnagi, ork sok izrv. Nu, ti ste sedil za boj. Osti trahi mezu, ar je jak snimo za nabas. Skomir, eno di ledimec. A skomir, zi ne bima sej. Aj, viš. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa, ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa, ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru. Urnes ljubi je boj dešil. Skomir, oni žurnalist za zavabas. Ovalca ki vam če vejo ljuvan. Ej naša planirava gnagi, ork sok izrv. Nu, ti ste sedil za boj. Osti trahi mezu, ar je jak snimo za nabas. Skomir, eno di ledimec. A skomir, zi ne bima sej. Aj, viš. Živjo! Jaz sem Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox, zabavna spominska igra. Vzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox, poiščite v Baby Centru.
Örnek bir yapma düşünüyor. Sanmıyorum. Hani yüzünü bilirsiniz ama ben... Olan sakin alışkı ne yayıyor bu? Ne şoförün ağzını bir aksak yüzünüm. Dur bir ses ediyorsa bak. Hasbi takip et. Hadi yaksın yıksın mı yapmaz? Sanmıyorum. Hemen o bilir mi? Sanmıyorum dinleyebilmesin. Hayır. Ja, jesam Ben iz Brainboxa. Ste videli tole? Brainbox. Zabavna spominska igra. Uzemi karticu, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox. Poiščite v Baby Centru. Uzemi kartico, opazuj 10 sekund, vrzi kocko in odgovori na vprašanje. Na voljo je več novih naslovov. Zabava za celo družino. Brainbox. Poiščite v Baby Centru. Ja,